Zaradi prometne ulice je v načrtu premik glavnega vhoda na zadnjo stran stavbe. Izvedli bodo statično sanacijo in uredili dvorišče, pri čemer bo treba manjši objekt za narodnim domom podreti. Gre za 1600 kvadratov tega doma, kjer predvsem želimo vrniti mestu kulturno dvorano, večnamensko dvorano, poleg tega pa seveda tudi pokriti nekatere manke na kulturni infrastrukturi v našem mestu. Po grobi oceni bo naložba znašala med 2,5 in 3 milijone evrov, pravi župan. V teku je že gradnja razgledne ploščadi v zvoniku kapiteljske cerkve. Slabih 270 tisoč evrov vredna dela naj bi zaključili do konca marca. Prepričan sem, da mnogi, ki bodo želeli videti Tintoreta pa cerkev, da se bodo podali tudi v zvonik, odkoder bodo videli tisto, kar se na tleh ne vidi. To čudoviti mestni okljuk, to čudovito reko Krko. Pospešeno poteka celovita rekonstrukcija stavbe na glavnem trgu 2. 1,6 milijona evrov vredna naložba bo prinesla 8 stanovanj in 3 poslovne prostore. Ta trenutek se zaključuje dela na pripravi konstrukcije, da bo lahko nameščeno v strešje in če bo vse po sreči, bo konec januarja tudi večji del strešje in strehe na objektu. V sklopu prenove starega mestnega jedra dela ta čas potekajo na Prešernovem trgu. Zaključili naj bi jih do konca marca. Moram reči, da je prenova javnih površin spodbudila kar nekaj tudi zasebnih investitorjev. Ta trenutek se tako prenavljata dva objekta v Prešernovem trgu. Vemo pa, da tudi podjetje Zarja najavlja rekonstrukcijo trikotnika med Rozmanovo in Kastelčevo ulico. Sicer pa promet do mestnega jedra in Kandijskega mostu že nekaj časa znova poteka po Rozmanovi ulici in Prešernovem trgu.